Torej, moj naslov je Zaum in brezpredmetnost. In naj že kar v bistvu na začetku povem, da je Zaum torej pesniška brezpredmetnost oziroma oblika pesniške brezpredmetnosti. Torej, govorila bom o pesniškem jeziku ruskih futuristov, ki so bili tudi tesni sodelavci Kazimira Maleviča. Gre torej za futuristični pesniški eksperiment, ki se najpogosteje povezuje z ustvarjalnostjo Velimirja Hlebnikova in Alekseja Kručoniha. Torej oba one dva leta 1912 skupaj nastopita svojo alogično poezijo v zborniku Zaušnica družbenemu okusu kubofuturistične skupine Hileja oziroma Rusko Gileja. Takrat se torej ruski te bodočniki, budetljane, zavzamejo programsko za nek nov, svoboden način torej pesniškega ustvarjanja. Tega konec istega leta, po predlogu Davida Burljuka, Kručonih potem napiše to prvo pesem v lastnem jeziku, oziroma gre za triptih, objavljen je leta 1913 v Pomadi, ki je sestavljen iz treh zaumnih pesmi. Recimo prvi vers, Dear Bull Shill. Torej, te pesmi njegove zaumne ne moremo prevajati in tudi v ruščini dejansko nimajo semantičnega pomena, ki bi ga lahko prevedli. Pravzaprav lahko to pesem samo prečrkujemo torej iz ruščine, iz cirilice v latinico. Zakaj v bistvu pri zaumu sploh gre? V bistvu Kručonih govori o zaumu kot o neki novi literarni obliki, ki bo ustvarila novo vsebino za nov čas, v katerem ni konstante. Torej, Kručonih pravi, vse je začelo drseti, čas in prostor. Torej, nekako prisotna je tukaj misel, da je umetnost tista, ki je torej poklicana, da služi, ne da služi, torej, ampak da osvaja neka nova polja, kar tudi pomeni seveda, da mora zajeti to disonanco, notranjo disonanco izkušnje, ki je prisotna v človeku. In funkcija je torej umetnika, da izumi nov jezik, ki bo lahko ubesedil prav vsa človekova stanja in recimo, če navedem kar direktno torej besede Kručoniha, on v svoji deklaraciji pravi v prevodu Draga Bajta takole, misel in govor ne moreta podoživeti navdiha, zato se je umetnik pripravljen izražati ne le v jeziku, ki je skupen, ki pomeni, temveč tudi v lastnem jeziku. Ustvarjalec je individualen in v jeziku, ki nima torej določenega pomena, ki ni otrpel, v zaumnem jeziku. Skupni jezik veže, svobodni omogoča polnejše izražanje. Torej, tukaj težava, ki v bistvu Kručonih s tem svojim jezikom izpostavlja, je to temeljno neskladje med izkušnjo, mislijo in jezikom. Torej, nek obče sprejet jezik, ta, ki je na voljo za neko komunikacijo, za sporazumevanje, torej predstavlja za umetnika bolj neko prepreko pri izražanju, torej jezik, jezikovni sistem, torej omejuje neko svobodo misli oziroma njegove pesniške izkušnje. Torej, ali pa na drugačen način recimo lahko tudi povemo, da je v bistvu zaum jezik, ki na nek način poskuša eliminirati oziroma abstrahirati tisto vse kulturno pogojenost iz človekovega izražanja, iz komunikacije. Torej gre pravzaprav za vprašanje, kako komunicirati, če sploh je možno, ko smo iz jezika torej odstranili vso kulturo, vse, kar je človeku priučeno. Ali je to drugače, kako se torej izražati popolnoma svobodno in če tudi reduciramo še to idejo, torej idejo svobode, kako se izražati popolnoma abstraktno. Zdaj, sintetični prikaz te abstrakcije, tako zvočne kot jezikovne in tudi vizualne, je bil predstavljen v sedaj že večkrat omenjeni tej kubofuturistični predstavi, spektaklu, operi Zmaga nad soncem. Napisal je torej ravno Aleksej Kručonih, vemo, da Matjušin prispeva glasbo, potem Hlebnikov prolog, Malevič pa kostume in torej scensko postavitev. Tu se torej tudi to, kar je Bojan kazal, torej pokaže ta zametek za črni kvadrat.
Torej, nekako na začetku sem že začela, da je torej zaum kručoniha pesniška brezpredmetnost. To je torej neka verbalna različica tistega, kar je Malevič poskušal vizualno upodobiti z novo umetniško smerjo, ki je torej poimenoval suprematizem. Gerald Janeček, teoretik, celo zapiše, da je zaum na pesem Kručoniha, torej ta ena jezikovna enota, ekvivalentna Malevičevemu črnemu kvadratu, torej te neki vizualni enoti, ki jo pač predstavi v svoji brezpredmetnosti. Medsebojni vpliv seveda Maleviča in Kručoniha ter njuno zanimanje za te iste ideje je nedvomno in tudi izpričano v teoriji, torej gre za dejstvo, da je zaumna poezija stimulirala slikarski zaum. In velja seveda tudi obratno, da so ti eksperimenti v poeziji, v zvoku pomenili nastavke za nek nov način gledanja in dojemanja, za neke nove možnosti, čisto odrezane od vsega, kar je pred tem obstajalo, ki jih potem Malevič izrazi v svojem slikarstvu. Torej, podobno kot te samozadostne suprematistične forme Maleviča in njegovi arhitekturni načrti, ki smo jih videli, planiti, pa tudi tridimenzionalni objekti, ti arhitektoni, ki so bili ustvarjeni kot nova arhitektura za vesolje, tako tudi nekako zaum pravzaprav negira uveljavljeno gramatiko, smisel in logiko, recimo temu, da negira orientacijo tega zemeljskega sveta v jeziku. Zdaj, če se obrnem torej, potem neposredno na sama avtorja, torej na Maleviča in Kručoniha, vidimo tudi pri njima to enačenje zauma, suprematizma in brezpredmetnosti. Kručonih recimo izenači v te tri, torej suprematizem, brezpredmetnost in zaum, v eni izmed svojih knjig iz kavkaškega obdobja, Na sobojka iz leta 1917. In recimo, ko menjam te kavkaške izdaje, je potrebno poudariti, da so ravno te izdaje pri Kručonihu pomenijo prehod v belino strani, ko se črke nekako vse bolj začnejo osvobajati od svojega konteksta. Pri teh kavkaških v bistvu izdajah mi več ne vemo, ali ta črka na beli strani dejansko je črka ali pa gre za likovni element. Torej neko črko kot glas, torej dejansko kot pomensko enoto. In v bistvu na tak način se tudi v avantgardi kaže v bistvu metoda za osvobajanje jezika oziroma besede, ki ne samo, da več torej ne kaže na nekaj drugega od sebe, ampak lahko celo postane nek avtonomen svet zase. Beseda torej postane samo nanašalna, kot vemo torej iz ruskega formalizma. In tu se kaže torej obstoj zaradi samega obstoja. V tem primeru torej črke ali zvoka, katerega torej pomen, vrednost tega znaka ni vezana na nekaj zunaj njega, torej ne dobiva pomena v odnosu do enot v sistemu. Saj pravzaprav zaumnega sistema sploh ni. Torej, ta dualnost svetov, ki je še veljala v simbolizmu, torej tega sveta tukaj in tista boljšega sveta tam, je seveda v avantgardi s tem avtonomnim znakom presežena. Presežena pa je v bistvu ravno s to avtonomnostjo znaka in z nekim poprisotenjem odsotnosti, ki se pač tukaj začne dogajati. Zato tudi pri Kručonihu črka počasi izginja na belini papirja, pri Maleviču pa imamo ta v bistvu prehod iz tega barvnega suprematizma, počasi torej prehaja v to belino, v belino in izginjanje. In če se vrnem torej na to enačenje suprematizma in zauma, Kručonih torej, kot sem že rekla, leta 1917 zelo jasno v bistvu zapiše, citiram: "Če ni zaumne, brezpredmetne supremus poezije, potem ni nikakršne, zato ker je poezija v zaumnem, lepota, glasba, intuicija." Torej, to so te kavkaške izdaje, Kručonih je na Kavkazu torej v obdobju po revoluciji med letoma torej 1917 in 19 in tam deluje kot vodja futuristične skupine
41%, torej Sorok Adin Gradus, in tam se posveti temu izdelovanju minimalističnih knjig, izdelanih s tem preprostim tiskom s hektografsko tehniko. V teh njegovih, v bistvu, založniških podvigih, in to je bilo, on je bil absolutno najbolj plodovit avtor, kar se tega tiče, ko pogledamo njegove naslove in ostalih futuristov, jo neprimerno večjo število knjig sproduciral, teh malih svojih knjižic s hektografsko tehniko, torej ustvarjenih, zelo enostavnih izdaj. Tu se torej kaže neka igra s privajenim načinom branja in dojemanjem koncepta knjige, ki se je v kulturi ustalil že od časa Gutenberga oziroma Gutenbergove tehnologije tiska. Kar Kručon jih pravzaprav počne je, da deautomatizira tekst in deautomatizira jezik. Torej, počasi beseda torej izginja, črka razpada na linije in dejansko si lahko te njegove eksperimente tudi ogledujemo kot nek uvod v dekonstrukcijo jezikovnega znaka. Torej, in ne samo, da torej Kručon jih izenači zaum in brezpredmetnost, tudi na drugi strani Malevič enači podobno. V njegovem traktatu Suprematizem, svet kot brezpredmetnost ali večno mirovanje iz leta 22, recimo zapiše, citiram, tudi umetnost je prešla v besedi v zaum, v slikarstvu v brezpredmetnost suprematizma. Beseda se v zaumu, slikarstvo pa v brezpredmetnosti združuje v enotnost, pred njima ni več sveta kot predmeta, ni predmetnih razlik, osvobojena sta kulture in popolnosti, obstajata brez prostora in časa zunaj vseh dimenzij. Tudi na drugem mestu, recimo Malevič, ponovno jasno združuje torej to stremljenje zaumnikov in brezpredmetnikov in recimo pravi, citiram, 20. stoletje so zaznamovali ostri, nepričakovani nastopi slikarjev in pesnikov proti predmetnosti. Ti prvi so prišli do brezpredmetne umetnosti, drugi do zauma in v oklepaju, proti čemer so ponovno dvignili zastavo predmetniki in politiki. Torej Malevič jasno izpostavi na drugem mestu, da je kot pravega zaumnega pesnika možno imenovati zgolj Kručoniha. On v tekstu naslovljenem V Hlebnikov, in ta tekst je napisan ob smrti Velimirja Hlebnikova leta 22-23, zapiše, da podobno kot je bil torej Marinetti alfa futurizma, je Kručonih alfa zaumnega. Zakaj? Torej Malevičevo stališče je, da je delo Hlebnikova torej umno in nezaumno, zato ker Hlebnikov s tem svojim zveznim jezikom gradi nov red umnega oziroma prihodnji novi praktični realizem, ki seveda ni stvar pesniškega, ni stvar zaumnega. Ampak seveda semantike in kognicije, saj vemo, da je v bistvu Hlebnikov svojo poetiko osnoval na arhaiki besed, na etimologiji. Kručonih pa na drugi strani se dejansko bori proti semantiki ves čas in tudi se bori proti neki jasni povezani naraciji spomina. To slednje je zelo vidno v njegovem zadnjem ustvarjalnem obdobju, ko Kručonih v bistvu intenzivno zbira dokumentacijo, zbira umetniške objekte ostalih pisateljev, ostalih umetnikov in recimo to rezultira v 30 izdajah Neobjavljen Hlebnikov ali pa 14 izdajah Majakovski živi. Vsi ti arhivi, v bistvu, ki jih je ustvarjal na konci svojega življenja Kručonih, v bistvu ne predstavljajo neke dejanske dokumentacije, torej stvari, kot so se dejansko in res zgodile, ampak gre bolj za neko konstruiranje fikcije spomina. Torej, bolj kot da bi ti arhivi reprezentirali dejansko preteklost, oni pravzaprav nekako izvajajo pomnjenje. Pri tej torej arhivski dejavnosti Kručoniha gre za neko plastično kazanje konstrukcije življenjskega narativa, neke biografije, kako je torej človek lasten kurator svojega življenja, a kar je mogoče še bolj usodno, tudi kurator tujega življenja. Kar je seveda bila tudi praksa Maleviča na svoji lastni biografiji.
In zato je seveda Malevič tudi očital Hlebnikovu, da se pač ne more odtrgati od pomenskega reda in zato naj bi torej bil ujetnik nekako praktičnega jezika in ne pesniškega, ki je vedno za Maleviča neutilitaren, torej brezpredmeten. Torej brezpredmeten tudi kot nesmiseln, brez smisla, brez cilja. Torej gre seveda za nek boj proti neki reprodukciji in imitaciji in za neko kazanje poti v neko popolno abstrakcijo. Torej, Malevič se dejansko ves čas bori proti neki resnici, proti neki univerzalnemu zakonu predmetnega, ki je po njegovo vedno umni svet. In recimo to je zelo očitno v tem tekstu, ki sem ga že omenila, ta suprematizem, brezpredmetnost ali večno mirovanje, pa tudi v tekstu Bog ni ovržen, oziroma v slovenskem prevodu ga imamo kot Bog ni zapustil prestola. Tukaj je seveda prisoten ravno ta boj proti idejam človeškega uma oziroma predmetnega sveta, tako na eni strani proti religioznim, kot na drugi strani proti družbeno-političnim. Zdaj mogoče še, če grem na neko splošnejšo zadevo, torej hkrati, ko je nastajal ta zaumni jezik na začetku 20. stoletja, to se pravi drugo desetletje 20. stoletja, da je nastajala tudi ruska formalistična šola literarne vede, ki torej začne raziskovati tekst kot neko avtonomno enoto zase. In zanimivo je, da je en izmed najbolj pomembnih, mogoče ali pa najbolj znanih predstavnikov ruskega formalizma, Roman Jakobson, ki je bil izredno blizu tako Hlebnikovu kot Kručonihu, da se je srečeval in dopisoval tudi z Malevičem. Jakobson je tudi celo pisal zaumno poezijo, skupaj s Kručonihom sta tudi izdala knjigo, sicer je torej Jakobson se je podpisal pod psevdonimom Aljagrov, in skupaj sta naslovila zaumna gniga, torej zaumna je gniga je bil naslov, ker gre seveda za to za zabavno igro niza knjiga, gnida, gniga. In tukaj seveda ne gre samo za jezikovno igro, gre za neko jasno postavitev nasproti knjižne tradicije, nasproti nekega enoumja, ter v tej tudi brezpredmetni neki poti gre za odpiranje prostora k nekemu ustvarjalnemu principu, ki bo nastopil po tej razrušitvi zakonov, neke logike od znotraj, torej od novega dajalca logike, ki je v tem primeru zaumna. Torej ta zveza Malevič-Jakobson gre celo do tega, da dejansko Malevič v nekem trenutku tudi leta 1913 povabi Jakobsona seboj v Pariz, kjer je želel torej francoski javnosti predstaviti svoje brezpredmetno slikarstvo. Do česa pa zaradi vojne ni prišlo. Zdaj tudi obstajajo tudi zapisi Jakobsona, kako se spominja torej Maleviča. In citiram, en zanimiv izsek. Malevič se je pogovarjal z menoj o svojem postopnem prehodu od predmetnega slikarstva k brezpredmetnemu. Med tema dvema pojmoma ni bilo prepada. Tu je bilo vprašanje brezpredmetnega odnosa do predmetnosti in opredmetenje odnosa do brezpredmetne tematike, tematike ploske v baru prostora. In to je globoko sovpadalo s temi mojimi mislimi, ki so se v glavnem dotikale jezika in poezije. Torej, osvobajanje osnovnih elementov slikarstva, ki ga je opravljal Malevič, je bilo torej za Romana Jakobsona podobno osvobajanju osnovnih delov literature oziroma pesniškega jezika. Torej, opredmetiti črko, opredmetiti zvok, materializirati zvok, bi pomenilo pokazati brezpredmetno tematiko jezika in pokazati, kako jezik funkcionira zunaj fiksiranih odnosov. Vse torej z razlogom, da bi se prišlo do bistva, zakaj in kako pesem deluje, zakaj in kako deluje jezik. Zato je Jakobson tudi menil, podobno, kar bo ponovil tudi Malevič, da ima osvoboditev besede več skupnega z brezpredmetnim slikarstvom, torej z vizualnim, kot pa z glasbo. Jakobson tudi zapiše,
citiram, ko berem njegove, Malevičeve, zapise v poeziji, vidim, kako doživeto izkusil najine pogovore in kako je svoje umetniške strani začenjal razmišljati o tem, kar ni slikarstvo, a je hkrati brezprimerno bližje slikarstvu kakor glasbi. Torej, črke, jezik moramo začeti tudi gledati. Gledati torej jezik, besedo, kako postane ideja. Na kak način torej koncept ustvari svet, na kak način je nekaj izgovorjenega, izredno fizično in že kot izgovorjeno v bistvu resnično. Torej, ne zato, ker tako mora biti, ampak zato, ker govorec tako hoče. Torej, ko govorimo o zvočnem govori pri zaumu, ne mislimo torej na glasbeno urejenost, na melodijo, ampak neko bolj surovo zvočnost, na vokalizacijo. Zaum Kručoniha lahko imenujemo tudi kot zvočizem pri Hansen Leveju. Ravno zato je torej smiselno zaunim jezikom sopostaviti tudi glosolalijo oziroma glosolalični govor, tako v biblični tradiciji kot v ustvarjanju recimo simbolista Andreja Belega ali Antonina Artoja. In to triado recimo sem jaz zelo zanimivo začela raziskovati, torej Kručonik, Beli, Arto v enem članku destabilizacija jezika, kjer dejansko gre za vprašanje, kako v bistvu udor zvoka ali pa eksces zvoka funkcionira na jezik in v bistvu kaj se pravzaprav zgodi z jezikom pri tem vdoru zvočnosti. Torej, jaz bi omenila samo še en tekst Maleviča, gre za tekst zopet o poeziji, naslovljen je tudi o poeziji iz leta 1819, v katerem Malevič izrazi jasno podporo Kručonihovi pesniški praksi zauma in svoj tekst celo konča z eno zaumno pesmijo. Seveda Malevič je tudi pisal pesmi, potem v tej knjigi zbranih del, na čisto samem koncu je njegova poezija. Torej, za Maleviča v tej knjigi, torej, v tem torej, tekstu o poeziji vidimo, da sta bila za Maleviča podobno kot v suprematističnem slikarstvu, tudi v poeziji pomembna ritem in dinamika, torej, kot pomen, slovnica, pa sta postala za pesništvo povsem nepomembna. In seveda tukaj se Malevič nanaša na neko tradicijo razumevanja poezije v njenem izvornem pomenu kot neke navdahnjene obsesije, kot manije. In pravi, citiram, pesnik ni mojster, mojsterstvo je neumnost. V božanski naravi pesnika ne more obstajati mojsterstvo, ker njemu ni znana ne minuta, ne ura, ne kraj, kjer se bo razplamtel ritem. In tukaj seveda Malevič sledi Andreju Belem, Alekseju Kručonihu, Viktorju Šklovskemu v tej ideji, da je potrebno besedo oživeti, da je se beseda torej spremenila v nekaj statičnega in da je potrebno z neko ekstatično pesniško besedo torej preroditi jezik in ustvariti nove znake, ki bodo v sebi nosili torej novo informacijo, informacijo nečesa novega, nečesa živega. Namreč tako futuristi kot formalisti deklarativno izrazijo idejo o mrtvi besedi in posledični potrebi po njeni reanimaciji, po njenem oživljanju. In to izredno lepo najdemo seveda pri tem tekstu Ustajenje besede Viktorja Šklovskega, ki ga tudi lahko beremo v slovenskem prevodu v tem zborniku Ruski formalisti. Torej, umetniki in teoretiki pravzaprav menijo, da je beseda prenehala učinkovati, torej beseda ne deluje več, je mrtva in kar je izredno pomembno, umetnost je tista, ki je poklicana, da deautomatizira okamnelo besedo, ki bo torej ponovno na ta način zaživela. Tu sta izraženi dve tezi, ki sta pomembni za v bistvu vse, za celotno umetnost zgodnjih ruskih avantgardistov, torej do leta 1917, pa mogoče še prej. Prva teza govori o tem, da ima beseda moč, da vpliva na resničnost in ta ideja je seveda povezana z besedno oziroma jezikovno performativnostjo, katero sem že prej nekako nakazala. Druga teza govori o tem,
da je ravno pesniška beseda tista, ki je poklicana, da opravi statiko življenja, torej umetnost je tista, ki se postavlja nasproti mrtvilu ali okamnelosti vsakdana, umetnost ima torej moč, da spravi življenje v vitalno gibanje, da se torej ritem, ki je lasten nekemu umetniškemu ustvarjanju, upne v okvir samega življenja in ga oživi. Od tu tudi seveda potreba vseh teh umetnikov, da uporabljajo elemente kakofonije, disharmonije, da neprestano torej šokirajo bralca, gledalca z nekimi novostmi. Na ta način seveda umetniki poudarjajo čutno zaznavno dimenzijo umetnosti, njeno moč, da se z besedo, zvokom, z vizualnim nekim inputom fizično in dobesedno dotakne človeka, da vpliva nanj, ga torej predrugači oziroma transformira. Zaradi tega je seveda brezpredmetnost oziroma kar cela v bistvu zgodnja ruska avantgarda definitivno prava estetska revolucija. In tukaj jemljem estetiko v tistem primarnem pomenu, torej aesthesis, kot nekaj čutno zaznavnega. Gre torej za revolucijo čutov, ki je povezana s formiranjem novih, torej tako vizualnih oporišč, kot iskanjem nekega novega načina izražanja, ki procesirata oba skupaj neko drugačno zaumno inteligenco. Za konec sem hotela samo še prebrati v bistvu en Malevičev citat, v katerem je nakazan recimo občutek te zaumne logike. Ah, če bi človek vedel, bi bil kozmos, vesolje, narava. Ne bi imel ne potreb, ne nujnosti, ne kulture zmagovanja. Ampak človek ne more spoznati. Naš planet je celota, to je zbir vzajemno povezanih redov. Težko je predvideti, kaj jih to žene, da se združujejo, kakšni razlogi pri tem sodelujejo. Hočem reči, da vzrokov ni, ker vidni vzrok ni vzrok. Se zaradi vsakega vzajemnega dotika rodovi ustvarjajo nov vzrok dvorodovnih vezi in tako v neskončnost kroži tirnica gibanja.